Dober dan, TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Dal sem pa jaz tisti, ki bo na začetku nekaj povedal. Čeprav v bistvu ne vem, kaj bi rekel. Kle na TV dober dan ni praktično nič novega. No, ta dva sta zdaj nekaj zaljubljena. Sam se skozi skregata. Meni je Samče kar malo žal. Se mi zdi, da ga ta ženska ful sekira. Prej bil tako fes dec, zdaj pa takole. Ko pa ti nekaj brblaš, prečeš se. Izi, a se ti ne zdi, da kad bi ste tako Ana pa samo skupaj na monitorju, on njo kar prekrije? Kako to misliš? Tako, tako luštenje, lega. A veš, koliko ena svetloba si je iz njega, jo čist prekrije, kaj ena senca. Senca? Ančka pa, senca, a? Tu jaz zdaj. Senca! Oh, da izi to, pa da nekaj jaz, krucifix! Kva ti pa je, a se ti čist mušal? Odkar je Ana samo tom, se mu čist trga. O, če to... Daj te nekaj, no. Prite raj pogledat, kaj imam kruf v tem kufru. Daj te, ej. Kaj je to? Mikrofon. Saj, baba, še jaz mislim, da je najmanj bomba. Ej, panta. Sem to, ni navaden mikrofon. Meni se ne zdi nič posebenega. Še posebej velik ni. Budno tih. Na mikrofon šliš vse, skozi zid. Kaj ti dela? Kaj ti dela? Sem dober. Gor na vrhu pa je klub osamljenih src, samo tada dva se mena zdita osamljena. Ne, ne. Sam še slika manjka, a? Tu je slika. A dam bolj na glas. To je pa bilo kratko, še jaz bolj dolgo, kot nikol njena. TV dober dan, TV dober dan. Ana samo miran in frane. Prizopi v klapi nič krit, to ne ostane. Kurban haus alles inkluziv. Spen smit, Izidor in Luka. Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je za mučenika. Pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. A kdo ču pije, to račune plača. Bello, velissimo. Kdo pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, dobre stanovanja. Kdo koga ljubi, kdo se komu klanja. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Simpo, je pa Marta boljša. Tja, gospod mi sta smit. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Čau. Ste vi, Dobro noč, pa kaj, Anče, kaj ti je? A se nisva zmenila, da se na ova službi takole kazala? Mislim, jaz ne vem, zakaj bi morala to najno tako kozmično ljubezen skrivati, Anče. Lej, samo, ne. Kaj? Sedaj, ne? Lej, ti tle sediš, vidiš, da je tvoja misla. Jaz pa tle, ne? In tako je za oba najboljš. Prav, kakor ukaže gospodična, odgovorna urednica. Samo, nisva že razčistila s tem, no. Samo, a te lahko jaz danes povabim na kosilo?
Lahko. Ti a greva na čevape kot šure? Ne. Deva, no? Dej, Anča. Ne, jaz sploh ne jem čevapčičev. Ne. A? Kaj pa? Deva Kolariču, recimo. Kolariču na one ugabne klobase pa ki so zelje, Anči. Špitek se kliče. Koga se bomo pa tle že stiskali, ali kaj? Jo, no. No, a vidiš. Ja, pa kaj. Hej, Anči. A greva raš kanzelcu na kmečki turizem? Ja. A? Ja, draga, ja. Ja. Ja, tudi ja. Ja, vse sem kupil, vse. Ja, tudi, no, veš, vse je krasno, lepo, ena a, zavit, vse pripravljen. Ja, v redu. Ja. Se vidva zvečer, ljubica. Adio, srečna. Pa, čauči. Ja, Mirko, ti si pravi džigolot. Kako narediš? Ece mok. Pa kdo te je to naučil? Tebe lahko. Ti nisi tega navajen, ti ne veš, kaj je obletenca poroke, kaj je rojsten dan, kaj god. Tebe nič nam ni jasno to. Ti tega nisi nič skozi dal, pa za vsako stvar je treba daril. Meso zmešal. Mirko, ti se nisi kupil darilo. Ja, kako naj ga pa kupim? Sej sploh ne vem, kaj naj kupim. Njej si pa rekel, da ga zdaj imaš, veš? Komu? Ja, Jenny! Ja, a si ti normalen, da jim bom po pravic povedal, kde še nimam darila? Lanskrat sem samo eno minuto na rojsten dan zamudil, me pa skloftala. Če zdaj darila nam prinesel, me bo kastrirala. Mirko, attenzione. Franco ima nekaj za tebe. Ti spa otroči. Ostani kot božica. Zazeno modrček in hlačeke. Pogale. A daj se nekaj igratno. Mislim reč, pa misliš, da je bo to všeč? Mirko, vedno moraš tudi kupiti tako, da bo tebi všeč. Kolik pa... Košta tole vse skup? Samo za tebe. Brez ZDV. Anke brez Merverstoja Riva. Zato, ker te imam rad. 20 000 dolari. Kaj? A si ti normalen? A za tole ne dam jaz 20 jurjev. A veš, da noter ni več blaga pokor za en robac. A veš, koga sem jaz vse v prvi Jugoslavi dobil za 20 jurjev. V drugi. Ja, pa v drugi. No, dobro je, potrebni poslušaj, ni pomembno. Dobro je, vidim, kako si mi hvalezen. Se prosil me, bos, veš. V takem si hrat tiste gate. Kam jaz tebi gate po nagi riti? Boš ti vidim, gate, boš in... Pa to je pa hudo. Ne, Izi. Ti stvari res lahko toliko stanejo. Ma ne to, Tumpec. To, kak vleče. A ja. Dej, probi še kam drugam obrniti. Kaj si smrduješ? Ko da ti nikoli naprdneš? Ti si takle do babnica. Samo punkneš, a? Punk! Ne boš vedeti. Še polovimo, ko? Koči, Smiti malo. Da čujem, kako on punkne, velo? Ja, prav, gospod Smit, kam pa mislite, da bi šla? Za plec je pa mem čisto vseeno, veste. Važen men je, da je res tako hot vroče, ne? Da me razgreje, ja. Vi imate radi bolj hot, mislim, tako... Sure, da, more biti hot, ja. Tako povoren je, ja. Mislim, kaj, malo mi hudo jedin zrcami. Ah, puste ga, ma. Kej, sama ta, mu te že zgovorila se, kej, ja. Ti pa res vseeno. No, če bo pa res hot pa povoren je, tako ka more biti, bo pa na konce pasal še en tak slasten seks, kaj ne da, ja. Kej. Jaz se ne morem več poslušati, to je živa svinarija. Meni se ne zdi neč tazga. Vse ženske so take, veš? Na tu ja, ja tak spila. To je vse zaradi totega Sameja, ko je taka mevža. Či bila ona moja baba, jaz bi ga tak... Pust, ne se sekira. Jaz bi ga tak žgal! Kam gre zaj?
Samo pa ne moreš biti tak, no. Jaz kadar kog nas markatorijam, vam zmerjam pusti, da jaz uštarijo zberam. Joj, ma sej vem, no, sej vem. Se če zdajle pomislim, je čisto vse en razumel. Zaradi mene, če bi šla, ne vem, grubarju na bone. Ja, bone, ja. Tudi tukaj jaz jem, si sama zberam. Sam sem spet imela krompire velučke. Sej, jaz se tudi ne težim, razumeš. Lahko je karče, pa kokrče. Sej velik poje. Zato ne znam. Sem zanče tudi rekel, da se bo vas pomlad poročila. Ingrid, ti si pa kokoša, ne? Ha? Hm? Ja, ja. Ja, ja. Imela bom tako dolgo belo obleko, čisto tavo je bom imela. Aha. In 300 ljudi. Manj 350 ljudi bova povedila. Aha. Pa jutr bo luna dol padla, ne? Ej, Anči, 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 poslušaj. Viš kaj, gospod Smith me je povabil na kosilo. In veš, da nisem mogla reči, ne. Prav? Anči... Tako da se vidva pol. Grlična! Ja, vas že čakam. Ste pa rajt, Kate. Pa kar šla, ne da. Pozdravljeni. Pozdravljeni, pozdravljeni. Ste videla to, a? Ste videla to, hej. Hej, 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 ho. Si videla to? Ja. In na poročno potovanje bova šla na Havaje. Jo, Ingrid, kura, kura, kokoš. Kako biš gotov, da ga Amerikanca čuješ? Veš, tak bi ga, ma, kresno bi ga, no. Meni pa bolj... Sam če je žal. On je tako fejs dec drugač. Ma, kak je fejs drec? Eno vodn drek je, zato mu pa lahko tudi Amerikanc babo šlata, ko je taka mevža. Ti sam če je ne poznaš. On je taka občutljiva duša, jaz vem. Občutljiv, ja. Res. On ni nič kriv. Ana je vsega kriva. Kaj je? Ana vsega kriva. Ana, ha, Ana, Ana. Ti bom jaz dal, Ana je kriva. Samo enkrat, če mi kaj prek Ane reči, ti bom tako žgal. Veš, kaj je? Zato pa je tako, so vsi dedi taki, ko si ti. Toplovodari. To ni pa nič tazga, no. Sam testosteron iz tebe govori. Kako je feferon? TV Dober dan. TV Dober dan, TV Dober dan, TV Dober dan. Panta, je moj prispevk s terena narejen. Samči, oprost, nisva še utegnila. Nista utegnila, kva imate pa kaj za delat sploh? Glih sva nekaj štelala. Mislim, kaj imate za štelat, čez pol ure, da je narejen, pa še tole zraven? Ti boš nama govoril od štiranja, ja? Te, Izi, pomir se, no. Sej, bova takoj samči. Nic ne bom pomeril. To ti bo govoril od štiranja, ko mu drugi babe štelajo. Kaj si rekel, Palček? To, kaj si čul. Šmit ti babo štela zaradi tega, ko si ti taki capl. Ej, Izi, pazi, kaj govoriš, kaj mislim, a veš. Nič ne bom pazil. Ti reč pazi, če si brez jajc. Če te je strah tega Amerikanca, lahko meni poveš, ga bom jaz naštelo. Da, da, odkje tep te ide? Odkje, ha? Luka, pokaži mu. Izi, jaz reč ne bi, no. Pokaži. Pa mislim, da to ne bi bilo dobro, no. Luka, pokaž. Dobro, alej, pokaži. Pokaž. V redu, samči, sam moš vedeti, da ona te res ni vredna, no. Luka, ne nabijaj, pa pokaž. Ja, prav, gospod Smith, kam pa mislite, da bi šla? Pa, za plc je pa meni čisto vseeno, veste. Važni men je, da je res tako hot vroče, ne? Aha, da me razgreje, ne. Ja. Vi imate radi bolj hot, mislim, tako... Sure, da, more biti hot, ja. Tako povoren je, ja. Veste kaj, malo je hudo edin zaradi samota.
Ah, puste ga, ma. Kej sama ta mutež izgovorila se, kej. Ti pa res vseeno. Ma, če bo pa res hot pa po urengi, tako ka more bit, bo pa na konce pasal še en tak slasten seks, kaj ne da? Ja. Luka, pomagaj! Ej, sorry, Izzy, a si v prostu, v afektu sem bil. Nič hudega, nič hudega. Pa kje sta ti, kje sta to dobila? En dokumentarc snemamo. Dokumentarc? Pa kje so danes ti ljudje, a? Kaj, kje so svi danes? Ti, nimam pojma, niti enega ni bilo še danes sem. Sploh ne vem, ti, a se kaj dogaja, kaj tazga, kaj? Ne, gleda prazno, nič. Niti enega, sploh ne vem. Ti, ampak posluš, Fata, jaz sem nekaj slišala in ti moram nujno povedati. Posluš, jaz sem slišala, da je možno, če se ti nekaj grozen močno želiš, da se ti to kar zgodi. A kar? Ja! Kako zdaj to misliš? Ja, tako, recimo, lej, naprimer, da se ti želiš, da bi zdaj eden sem prišel, ne? Aha. No, in potem si to tako orang želiš in on kar pride. Kar pride? Ja, ja, to je super, veš, to se reče, telepatija. Ja, nekaj čist novega. Ti to znaš, da... A da nas dve probamo tle, a? Pa da vidimo, če bo kdo res prišel. A da ne petijo, da bi probali. Ajmo. Ja, lahko, mislim, se nimava kaj zgubiti, ne? Ja, v redu, čak, mislim, to sem moral pripraviti, veš, takole. Aha. Takole se zamisliš, pa orang misliš, pa orang si želiš, pa oči moš imeti zaprte, pa pa kar pride. Jesu. Pa v redu, pazi zdaj, pazi. Tri, štiri, zdaj. Kuhaj mi dve kure zmešane? Za take kukare ne kukle gor na jajce. Dajte mi tlele sem ene kamilce. Jaz nisem njega želela, ma majke. Kaj jaz tudi ne presežem. Nekaj ni šlo, če ne vem, kaj šlo narobe. Kako me ostračaš? Veš kako, jaz ne imam pokazala, tako je strašil tlele. Opa, ne. Super. Ček, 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 lele. Super. Dejo, dejo, dejo. Spještana. Gospod Podrepnik, kamilce, so domače danes. Prav, pa kva? Spešno. Ja, dober, moram priznati, kar je sredno dober je. In ko pa je to, zdala noter klinčka, zdala nagljeno vežbičke, ko je to? No, dobro je. Kar ponavlja to, kar ponavlja, zdaj je to. Buda, cela vas. To! Koga je? A, tu si. Poslušaj, si si premislil? Ja sem. No in ne? 20 jurjev na dan za tiste cune. Pa kaj bo sekel, da ti ni vsec, ki prego, a? A daj ti bot. Še to se mi manjka, da tvele dve slišta, koga jaz kupujem. Pa dobro je. Kaj je zdaj to pomembno? Kupiš questi komplet ali ne? To je sprav. Jaš ti zmešana, koga ti je? Mislim... A pa už pusti pr mir, pa kva to... Kaj je, ljudje, kaj pa je kitacga, no? Pusti me že ti pr mir, vi pa tudi... Pa kva so vam pa na redu, no? Je stronco, sem mu hotel dati posebno ponudbo. Poglej, kupiš komplet, dobi se strompantele. Daj mi en limoncello, ti prego. Ti, ampak posluš to, da je rajc, veš? Še, še. Ti, ampak takih ti po samesu Nemčevi cel kup videla, veš? To so takile mečkani, pa plešasti in teri so ta najbolj pokvarjeni. Včasih res. Gače so ti lepe stvari. Ej, poglej, je to posebeno, poglej, to je za urito. Super, gledaj, barva isto meni paše, gledaj to. Si. Hvala. Šta si rekao da ti je to štruž? To so strumpanteli, lahko pa tudi modrcek. Gor, dol, vidiš tako. Posebna ponudba. Super, koliko hoćeš, ajde. Fatima, specijal oferta, samo za tebe, samo za tebe. Poglej,
Posebna ponudba ostane kod Božica. Vse je brez DDV, brez Mervel Stoyer IVA. Samo za tebe, ker te imam rad. Samo za tebe ti ja znam to za reci in pisi okroglo 18.100. Ne, pa jo, to bom se jaz nabavil, se malo štimam. Si, obrni. Ja, res je bilo mehnu prekratku, pa po uro je nekaj. Je bilo redno. Še pa se je bilo tale seks na klomce. Živo, Samo. Samo živjo. Samo živjo, sem ti rekla. Pa samo kaj ti je, no? Lej. Samo. Lej, vse se ti lahko, lej, vem, da sem zamučila, ampak lahko se te vdolžim. Zdaj, no. Samo. Lej, povabim te na eno romantično večerjo. Tako, svečke, pa greva lahko k tebi. Anči, ti si zame ena navadna. In raž gremo tukaj, da nam rekel še kaj hužega. Samo, čak malo, kaj ti pa je? Kaj si pa naredila? Hvaležnost pa taka, ja? Mislim, ne ti meni o hvaležnosti. Jaz ne rabim tvoje hvaležnosti. Mogoče je rab Smith, ampak jaz jo pa ne rabim. Ne rabim. Samo ti z mano ne boš tako govoril. Bom. Ne boš. O, izi, živjo. Viš, kaj sem razmišljala, če bi še mogoče danes večer ti z mano na večerjo? Jaz? Ja, ti ja. Na večerjo? Ja, na večerjo. Izi. Če to ne boš. Kaj, pol jadne? Lahko. Okej, pol ob 8 tukaj, pa pas da ne boš zamudil. Ne bom zamudil. Sti nor na večerju. Ej, Bog, hvala ti, lepa. Končno si me čul, ko sti normalo na večerju. Veš, ko bomo jedla? Filane paprike. Radijo, hvala. Niti ti ne sekiraj samo, daj pogledaj mene. Sem samo, pa kaj mi fali? Pa samo, poslušaj, ona je pač zdaj pokazala svoje pravo ksihta, ne? A veš, mislim, jaz sem v Nemčiji dosti takih frajl videla. To tako, da pride vsa nedolžna, ne, pokaj pa ta prva prilika, pa hopla direkt na direktorja. Mislim, ja. A veš, ti možda naprej živeta, ne? Pa dejte, že no nehat se skupaj. Me se zdi, da vse maj pretiravate. Ma kaj? Pa moja pa stvar sploh ni taka, kot se vam zdi. Seveda je taka, kot se nam zdi. Še hujša je, razumeš? Kako pa misliš, da je postala odgovorna urednica Joško, no? Ma dej samo, no. Se sem jaz tudi glavn pa odgovorn lučni mojster tukaj na TV Dobar dan, pa se mi ni bilo treba z nobenom direktorjem licat. Jože, kako pa govoriš? Ja mislim, še dobro, da ne. Mislim, res pa tudi veš. Pa kaj si saj najla kakšnega mlajšega, pa recimo meni podobenega, ne pa onega starčka, ne. Evo, pa še, no, zdaj se pa še na tega capljena spravlja. Easy! Pa si jo! Kadak zijate, ko bih nove vrate, še nikoli niste videli? Mislim. Ko se Easy zrihta? Daj mi ga, Zofka. Al, ti vera izdor, zdaj gledaš ko pravi dedec. Ha? Izi, bo ti si čit drug človek. Ha? A ti, koga se pa zgodil? Kaj se je zgodilo? Mislim. Kaj vidiš, da imam to do obleko za večerjo gor? Na večerjo grem. Res? Ti nobel, ne? Zofi, daj mu še enega, no? Ne, še enega. Bo še enega, Izi. Bo enega še, ja. No, super. Ti kam pa greš na večerjo, da si se takole v ta zahmašen gvant vrgu? K Anzelcu in mamici. Ana me je povabila. Zofi, daj mu še liter, no? A boš še litrček, takole. Čuj, pred, zadigi. Ti? Samo? Kaj? To pa tebi kak guzla vrit skače? Ko te Ana ni povabila. Capel, izdajalce. Kdo je Capel? Komu? Kdo pusti, da jih mi ventile bruzi, a? Joža! Ja. Jaz sem izbutil zgeva manjka.
Pa ti, za kdaj si se pa zmenil, dje povedno? Ob osmih. Je pa, hoče mogel pa iti ure že 2:40. Na se boji oča. Pravi tladen tam, da nali mi še enka sovka. Za pogum. Jaz mislim, da s tim jo zdaj za dost. Daj mi še enka, da se ne bom sal preko in bom sploh poljubček dal. Veš ko, pite, pa se meni cvilite. Vse si prokaj. Izi dobro. Ne si. Slišiš? Koga je strah? E, da ti bo mama videla, kako zgrat se navasal. Na, izvoli. Moj Izidor. Joža. Kaj? Zmuzdi me. Na. Jaz lahko sam stojim. No, bomo videli. Na, izvoli. Hop. Pusti. Ej, kam rezeš? Hej. Da ti pomagam. Ej, na stol se moraš sest. Čakaj, še sto prime. Pusti me, Joža. Sedi se. Meni se vodi, jaz sem z Ano zmejen. Ja, pa bi prej mislil na to. Vase ti ga bo pa treba tako na žrt. Sedi ga, nisem na žrt zal, en glas sem spil, zato da ne bi jeclo. Ja. Hej, lepo so vse tukaj nazaj. Mark, se prič. Joža, pa čakaj. Pa počakaj. Jaz sem čist pri sebi. Joža, jaz grem. Kam greš? Kam bo šel tak? Ali bo pa bruho? Hej, pa ne po mašinah! Pa ne po tleh! Zapet! Dele, izvoli! Čak pa, še enkrat! Dela, ho! Še enkrat! Krasno. A ti odlegl? Joža. Kaj je? Pasalo mi je. Vrjabem. Zdravo grem, ko se mi vodi. Kaj greš? Ravno. Hej, Izidor! Kam? Joža! Kaj je? Daj stop! Pa ne žeš? Prepozno! Jaz res ne vem, kaj se dogaja s tabo. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa, dobro jutro. Danes se pa pogovarjamo. Jaz sem tebe imel za neki najbolj čistega. Neki najbolj nepokvarjen. A veš? Ja, in? Zdaj pa vidim, da si ista, kot vse one najbolj trapaste, naivne bebe. In od kje izvira to globokoumno spoznanje? Kaj ti misliš, Ana? Da sem jaz neumen, ali kaj? Misliš, da ne vidim, kako ga smitom serjeta po vseh... Na crken. Po vseh vogalih, da se bosta glikar v sprejemanci po negavla. Kaj se bova? Dol dala. Pa kaj je s tabo normalen, ali kaj? Ja, seveda sem normalen, midva, Anči. Midva sva se morala skrivat, kot dva pubertetnika. S tem smitom pa hodeš ven, pa not, pa ne vem kaj, pa prideta, pa se režita, se krohotata, ka ne vem, kada bi imela mravlince v hlačah. Pa kaj je s tabo? Se tebi čisto šal, kaj pa govoriš?
Dajte malo potiho, nego je dobro, štrgalo. Evo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ma ti... Kada ti Smit ni zadost, evo, še na tega capljena si se morala spraviti. Pogaj, lega palčka, kaj si mu naredila. Če ona nič iz nič kriva. Ja sem vse zafrknul, sem se ga napil. Škole, ti si kriv. Ko si taka šleva, čreva. Ne, Fanta, ne se krigat, no, lepo vas prosim. Kaj, Luka, kaj? Vaš problem, ti vaš problem, ali kaj imaš problem? Kaj ga točeš, kaj ga ti to? Pusti njega, no, kaj? Daj ti kao, šte ti se vmešalo, ko sploh nijaš pojma, kaj se to bave tebi, ko se moški dopadajo. To ni nič tazga, no. Pejta z mamo, umontiram se, vama moram nekaj pokazati. Kaj, Luka? Lule, kaj bi rad kazal, te si čevapči. Vegetarijan. Ti mi raz pokazal mojega habuha. Adio. Lej. Ja sem se pohcal, ko sem spal. Pet, velik nesporazumijo se skupili. Žuka! Ja. Cs, Pirko. Imam nekaj za tebe. A veš, kaj ti imaš lahko za mene, mene tu čist nič ne briga, ampak jaz sem svoje že kupil, jaz svoje že imam, nič več od tebe ne rabim. Mirko, poglej, tu poglej. Imamo lepo dzensko in lepe hlačke, kome srcek. Dobro, ampak za tole bi ti hodil siguran 15 jurjev. Buceko, $500. Kaj? Si. A $500? Si. Ti ne bi pa vzel? Ej, vzami dve za jurja. Ja, pa kva bom pa z dvem spet, no. Ej, poglej, se splaca. Poglej. So di cukero. So bonbonskasti. Se papajo. Je preklet makaronar makarona. Skugane pa jaz temule. Rabiš samo se en lep krozenik. Je dzejna to. Obleče zgor. In popapaš. Za tebe pa jaz sploh nam rabu krožnika, ker tem kar na roštil gor vrgu. Stoj. Dva za 500. V redu? V redu? Pa veš, kogaj ti preket makaron flajš smotan, presleta pašta šuta italijanska. Skinuj na te... So tole pa dober? Pa še zato, ki je zaston? Ja, prav, gospod Smit, kam pa mislite, da bi šla? Za plc je pa menj čisto vseeno, veste. Važni men je, da je res tako hot, vroče, da me razgreje, ja. Vi imate radi bolj hot, mislim tako. Sure, da je, more biti hot, ja. Tako povorenge, ja. Veste kaj, mami je hudo edin zaradi samota. Ah, puste ga, ma. Hej, sama, kamo te že zgovorila se, kej, ja. Ti pa res vseeno. Ma, če bo pa res hot pa povorenge, tako ka more biti, bo pa na konce pasal še en tak slasten seks, kaj ne da, ja. Jaz tega več nam poslušal. Mislim, kako si mi lahko naredila kaj tazga, a? Samo kaj sem ti naredila, povej mi, no kaj sem ti naredila. A misliš, da sem trapast ali kaj, a nis slišala? Samo, tu si ti malo narobe predstavljaš, veš, ni tako. Ja, samo, mogoče ti ni čist jasen. A ja? Samo, ne nas je daj nategovat. Izi, dej nehej, no, mir se, dej mu naprej poslušat, pa bomo videli. Ne, mislim. Ja, počutno poslušaj. Tlasen seks, kaj ne da, ja. Kaj? Ja, gospod Smit, vi najbolj niste mislil seks, ampak keks. Na tu, ja, tak s fila, ali pa s čokolada, kaj ne da, ja, buber, ja. Kaj ste kaj, pa bom pa samo te večerjo povabljali. To, tuj beseda, ja. Boljš dvakrat jest, kaj tam benkrat, kaj ne da, ja. Najprej z menovo kosilo, potem pa sama tam pa večerja, ja. Ja, kam pa mislite, da bi šla? Ma, meni je čist vseeno, veste, to kar vi izberte, samo da bo res povorenge hrana. Uš, Anči, jaz sem mislil, da... No, kaj si mislil? Ja, kar povej, da si mislil, da jo nažiga. Mislim, kriv si pa ti, če mi ne pokazal tega tejpa idiotskega, ne vem,
Oprosti. Ma sej vem, jaz bi ti tudi lahko povedala. Sej sem jaz se zafrknil, veš. Prvo sem njega potegnil, ko sem še pa zvečerjo zafrknil. Jezi, ti se res nimaš kaj zasekirati, sej nisi mogel vedeti, ne? Pa vem, da me to žre. Zato mi je v bistvu vse eno, samo za večerjo. Jaz sem taki luzer. Meno bela baba ne bo htjela med. Ja on vedno sam. Ja on kuj v Hare Krišno šel. Anči, jaz res nisem vedel, da... Vem samo, jaz bi ti mogla povedati, res, uprosti, no. A veš, sorry, jaz sem bil tako ljubosumen, da sem si predstavljal pol že tist pa vse, ja. Pa... Sej, v bistvu, mi je bilo kar všeč zaradi tega, ker sem videla, koliko ti pomeni. Ho, oh, pa glej, jo, so tukaj, le. Dobro dan. Kaj pozdravljene novinarje. Ej, sem vas iskal, ja, sem mislil gasparično, če bi šla dnes spet z menoj. Na kasilu. Ja. Danes, ja, Ani, coj. Ja, danes, ja, kaj. Ja, ne bo šlo. No. Zato, ker morava samo to me en prispevk narediti. A ja? Ja, malo en prispevk. A ja, ti pa ti ima to prispevk. Ja. No, pa nič, no, ja. Pa drugečka, ne, ja. Ja, pa drugič. Pa drugeč, ja. Pozdravljene, ja, kar delajte, ja. Ana. Ja, izi, kaj je? A boš še šla ti z meno kdaj na večerjo? Ja, ne vem, povsem pri... Ja, no, če pa tako pomislim, pa mogoče bom le šla, no, kdaj, veš? Ja, sam letos ne. Pa... Ne letos? Ne, pa drug let tudi najbrž ne. Kaj se pa zna zgoditi? Ja. A ja? Joj, ubeci, ne letos, ne drugo leto, vse je konc. Ja, brešu v Hare Krišno. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Saša. Zam pa vsega dose. Zabam pa jaz vsega dost, zapakom, zdrži jakno. Kaj bom obdelo? Imam pa jaz tebe dost. Luka, prosim! Kaj bom obdelo? Zakaj ste tako grob, Luka? Pejte nam prej poslužaj. Zabam poslužaj, veš? Raz je na podstrežju, raz. Sej, gotov ni nešta zga. Misliš, če bo ka narobe, naj boš ti brano? Luka, ti imaš take mišice. Kaj je zdaj to, ker... A si ti prdno? E, duhec je bil. Njuhec, ne duhec. Toto se na njuha. Mater si ga spustil. Izi, tu si ti. Pa to naj bi skor spoznala. Moje ime ni več Izidor. Zdaj sem Svamashiri Katayama, Mahaprabahu, Hare Krishna, Bhakti. Ingrid, kvatila ta cele, kvatila! Če ubijaš rastline, ni tako hudo. Če pa ubijaš in je živali, se boš v naslednjem življenju rodil kot žival. Veš kaj,
Meni se pa zdi, Izi, da ti s temi svojimi novimi nazori lahko meni zelo pomagaš pri moji vdaji, prenovljeni, težave s problemi. A? Jasno. Kaj, dost bolj, recimo, samo tle, ko se skozi igra. Tudi jaz rad pomagam drugim, Ana. In skupaj bo vodila televizijsko oddajo. Ana. Jaz čutim, da imava isto karmo. Izi, meni se zdi, da se tvoja karma celo mečkan dvigala. Pomoč, potičal smrto, da bo... Ko bo še jaz knafno, da se ti bo vse oči prežgala! Neki takoj! Ana, Izidor, neki! Iz tebe bom izdal demona materializma! Izi! Vi ste svi totalno pošandrcali, vidim, otkačili, totalno. Ja zgrim reći drugu prostoriju dok nam glavuša na mjesto. Jast danas povabam na kosilu. Lahko, ti ja greva na čevape kot šure? Ne. Deva, no? Dej, Anča, ne, jaz ne jem čevapčičev, ne. A? Kaj pa? Deva Kolariču, recimo. Kolariču na une ugabne klobase pa ki so zelje, Anči. Špitek se pkliče. Koga se bomo pa tle že stiskali, ali kaj? Ja, no. No, a vidiš. Ja, pa kaj. Hej, Anči, Anči, Anči. A greva raš kanzelcu na kmečki turizem? Ja. A? Ja, draga, ja. Ja, ja. Ja, tudi ja. Ja, vse sem kupil, vse. Ja, tudi, no, veš, vse je krasno, lepo, ena a, zavit, vse pripravljeno. Ja, v redu, v redu. Ja. Se vidva zvečer, ljubica. Adio, srečno. Pa, pa, čau, či. Ja, Mireko, ti si pravi džigolot. E, kako narediš? Ece mok, ece mok. Pa, kdo te je to naučil? Tebe lahko. Ti nisi tega navajen, ti ne veš, kaj je obletenca poroke, kaj je rojzen dan, kaj god. Tebe neč nam ni jasno to. Ti tega nisi nad skozi dal, pa za vsako stvar je treba daril. Aha, men so zmešal, men so zmešal. Mirko, ti se nisi kupil darilo? Ja, kako naj ga pa kupim, se sploh ne vem, kaj naj kupim. E, nje, si pa rekel, da ga zdaj imaš, veš? Komu? Ja, dženi. Ja. A si ti normalen, da jim bom popravic povedal, kde še nimam darila? Lanskrat sem samo eno minuto na rojstnem dan zamudil, me pa skloftala. Če zdaj darila nam prinesel, me bo kastrirala. Mirko, attenzione. Franco ima nekaj za tebe. Ti sta otroči. Ostani kot božica. Zase eno modrček in hlačeke, pogale. A daj se nekaj igratno. Mislim reč, pa misliš, da je bo to všeč? Mirko, vedno moraš tudi kupiti tako, da bo tebi všeč. Kolik pa košta tole vse skup? Samo za tebe. Brez ZDV. Anke brez merverstva riva. Zato, ker te imam rad. 20.000 dolari. Kaj? A sti normalen? A sti normalen? A za tole ne dam jaz 20 jurjev. A veš, da noter mi več blaga pokor za en robac. A veš, koga sem jaz vse v prvi Jugoslaviji dobil za 20 jurjev. V drugi. Ja, pa v drugi. No, dobro je, potrebni poslušaj, ni pomembno. Dobro je, vidim, kako si mi hvalezen. Vse prosil me, bos, veš. V tako, kar ponavlja to, kar ponavlja. Zdore. Buda, cela vas. Koga je? A, tu si. Poslušaj, si si premislil? Ja sem. No in ne? 20 jurjev na dan za tiste cune. Pa kaj boš rekel, da ti ni vsec, ki prego, a? A te ti bot, še to se mi manjka, da tvele dve sliš tako ga jaz kupujem. Pa dobro je. Kaj je zdaj to pomembno, kupiš questi komplet ali ne? To je sprav! Jaš ti zmešana, koga ti je? Mislim... A boš pustil pri mir, pa kvot? Kaj je, ljudje, kaj pa je kitacga, no? Pustil že ti pri mir, vi pa tudi, pa kva se vam pa naredil, no? Je stronco, sem mu hotel dati posebno ponudbo. Poglej, kupiš komplet, dobi se strompantele.
daj mi en limoncello, ti prego. Ti, ampak poslušaj, to je rajc, veš? Še. Ti, ampak takih tipov sem jaz v Nemčiji cel kup videla, veš? To so taki remečkani, pa plešasti in teri so ta najbolj pokvarjeni. Včasih res. Gače so ti lepe strane. Poglej, je to posebeno, poglej, to je za urito. A? Pa super, gle, barva isto meni paše, gle to. Si. Hvala. Šta si rekao da ti je to štruž? To so strumpanteli e la coppa tudi modrcek. Gor, dol, gor, dol, vidiš tako. Posebna ponudba. Super, koliko hoćeš, ajde, a? Fatima, specijalna oferta, samo za tebe, samo za tebe. Poglej. E, posebna ponudba ostane kod Božica, e, vse, brez DDV, brez Mervel Stoyer IVA, samo za tebe, ker te imam rad. Samo za tebe ti ja znam to za reci in pisi okroglo 18.100. Super, je, pa jo, to bom se jaz nabavao, se malo štimam. Si, obrni. Ja, res je bilo mehnu prekratku, pa povore še kaj. Je bilo redno. Še posebno tale seks na konce. Živo samo. Samo živjo. Samo živjo sem ti rekla. Pa samo kaj ti je, no? Lej. Samo. Lej, vse se ti lahko, lej, vem, da sem zamučila, ampak lahko se te vdolžim. Zdeno. Samo. Lej, povabim te na eno romantično večerjo. Tako, svečke, pa greva lahko k tep. Anči, ti si zame ena navadna. In raž gremo tukaj, da nam reko še kaj hužega. Samo, čak mal, kaj ti pa je? Kaj se pa naredila? Hvaležnost pa taka, ja? Mislim, ne ti meni o hvaležnosti. Jaz ne rabim tvoje hvaležnosti. Mogoče je rab smit, ampak jaz jo pa ne... Samo, a te lahko jaz danes povabim na kosilo? Hm? Lahko. Ti, a greva na čevape kot šure? Ne. Ha? Deva, no? Dej, Anča. Ne, jaz pa ne jem čevapčičev. Ne. A? Kaj pa? Deva Kolariču, recimo. Kolariču na une ugabne klobase pa kisu zelje, Anči. Špitek se pkliče. Koga se bom pa tle že stiskala, ali kaj? Ja, no. No, a vidiš. Ja, pa kaj. Hej, Anči. A greva raš kanzelcu na kmečki turizem? Ja. A? Ja, draga, ja. Ja. Ja, tudi ja. Ja, vse sem kupil, vse. Ja, tudi ma, veš, vse krasno, lepo, ena a, zavit, vse pripravljeno. Ja, v redu. Ja. Se vidva zvečer, ljubica. Adio, srečno. Pa, čauči. Ja, Mireko, ti si pravi dzigolot. E, kako narediš? Ece mok. Pa kdo te je to naučil? Tebe lahko. Ti nisi tega navajen, ti ne veš, kaj je obletenca poroke, kaj je rojzen dan, kaj god. Tebe nič nam ni jasno to. Ti tega nisi nad skozi dal, pa za vsako stvar je treba daril. Aha, meso zmešal. Mirko, ti se nisi kupil darilo? Ja, kako ne ga pa kupim, se sploh ne vem, kaj ne kupim. E nje, si pa rekel, da ga zdaj imaš, veš? Komu? Ja, dzeni! Ja. A si ti normalen, da jim bom po pravic povedal, kde še nimam darila? Lanskrat sem samo eno minuto na rojsten dan zamudil, me pa skloftala. Če zdaj darila nam prinesel, me bo kastrirala. Mirko, attenzione. Franco ima nekaj za tebe. Ti spa otroči. Ostani kot Božica. Zase eno modrček in hlačeke, pogale. A daj se nekaj igratno. Pa misliš, da ji bo to všeč? Mirko, vedno moraš tudi kupiti tako, da bo tebi všeč. Kolik pa košta tole vse skup? Samo za tebe. Brez ZDV. Anke brez Merrer Stoyer IVA. Zato, ker te imam rad. 20.000 dolari. Kaj? A si ti normalen?
А за то ли не дам я с 20 юрьев? А вещь ты нота ми веч блага покрзаем робоц. А вещь куга съм ясно усе у пару Югославии добу за 20 юрьев. У дороги. Я па у дороги. По папаш. За тебе па я сплох нам рабу кружника, кер тем кер на рож тил гор върбу. Стой! Два за 500, у рейду? У рейду? А вещь куга ти прикид макарон флайш смотан, преслита пашта шута итальянска. Скинвай на тебе. Su tole pa dober? Pa še zato, ki zaston? Ja, prav, gospod Smith, kam pa mislite, da bi šla? Za plc je pa menj čisto vseeno, veste. Važno men je, da je res tako hot, vroče, da me razgreje, ja. Vi imate radi bolj hot, mislim tako. Sure, da, mora biti hot, ja. Tako povorenge, ja. Veste kaj, malo mi je hudo edin zaradi samota. Ah, puste ga, ma. Hej, sama, kamo te že izgovorila se, kej, ja. Ti pa res vseeno. Ma, če bo pa res hot pa povorenge, tako ka mora biti, bo pa na konce pasal še en tak slasten seks, kaj ne da, ja. Jaz tega več nam poslušal. Mislim, kako sem lahko naredila kaj tazga, no? Samo kaj sem ti naredila, povej mi, no kaj sem ti naredila. A misliš, da sem trapas ali kaj, a nis slišala? Samo, tu si ti malo narobe predstavljaš, viš, ni tako. Ja, samo, mogoče ti ni čist jasen. A ja? Samo, ne nas je daj nategovat. Izi, dej nehej, no, mir se, dej mu naprej poslušat, pa bomo videli. Ne, dej, mislim. Ja, počutno poslušaj. Tlasen seks, kaj ne da, ja. Kaj? Ja, gospod Smith, vi najbrž niste mislil seks, ampak keks. No, no tu, ja, ja, tak, s fila, ali pa s čokolada, kaj ne da, ja, buber, ja, ja. Veste kaj, pa bom pa samo te večerjo povabila, ne? To, tuj beseda, ja. Boljš dvakrat jest, kaj tam benkrat, kaj ne da, ja. Najprej z menovo kosilo, potem pa sama tam pa večerja, ja. Ja, kam pa mislite, da bi šla? Ma, meni čisto vse eno, veste, to kar vi izberte, samo da bo res povorenje hrana. Uš, Anči, jaz sem mislil, da... No, kaj si mislil? Ja, ja, kar povej, da si mislil, da jo nažiga. Mislim, kriv si pa ti, če mi ne pokazal tega tejpa idiotskega, ne vem, Anči. O, oprosti. Ma, sej vem, jaz bi ti tudi lahko povedala. Sej sem jaz se zafrknil, veš. Prvo sem njega potegnil, ko sem še pa zvečerjo zafrknil. Izi, ti se res nimaš kaj zasekirati, sej nisi mogel vedeti, ne? Pa vem, da, me to žre. Zato mi je v bistvu vse eno, samo zavečerjo. Kure zmešane, za take kukar je nekuk le gor na jajce. Dajte mi tlele same neka milice. Ja si nisem njega želela, ma majke. Kaj jaz tudi ne presežem. Nekaj ni šlo, če ne vem, kaj šlo narobe. Kako me jaz strašiš? Veš kako, jaz njemu pokazala, tako je strašil tebe. Opa, ne. Super. Ček, ček, ček. Super. Ček, dejo, dejo, dejo. Spestana. Gospod Podrepnik, kamilce, so domače danes. Prav, pa kva? Spešno. Ja, dober, moram priznati, kar je zredno dober je. Ko pa je to, zala noter klinčka, zala nagljeno veš bičke, ko je to? No, dobro je. Kar ponavlja to, kar ponavlja, zdaj je. Buda, cela vas. Koga je? A, tu si. Poslušaj, si si premislil? Ja sem. No in ne? 20 jurjev na dan za tiste cune. Pa kaj bo sekel, da ti ni vsec, ki prego, a? A daj ti bot. Če to se mi manjka, da tvele dve slišta, koga jaz kupujem. Pa dobro je. Kaj je zdaj to pomembno? Kupiš questi komplet ali ne? To je sprav. Jaš ti zmešana, koga ti je? Mislim... A pa už pusti pr mir, pa kva to... Kaj je, ljudje, kaj pa je kitacga, no? Pusti mi že ti pr mir, vi pa tudi... Pa kva se vam pa naredu, no?
Je stronco, sem mu hotel dati posebno ponudbo. Poglej, kupis komplet, dobis se strompantele. Daj mi en limoncello, ti prego. Ti, ampak poslušaj, to je rajc, veš? Si. Ti, ampak takih ti po samem so Nemčevi cel kup videla, veš? To so taki remečkani, pa plešasti in tiri so ta najbolj pokvarjeni. Včasih res. Gače so ti lepe stvari. Poglej, je to posebeno, poglej, to je za urito. Pa super, gle, barva isto meni paše, gle to. Si. Šta si rekao da ti je to štruž? To su strumpanteli e la coppa tudi modrcek. Gor, dol, gor, dol, vidiš tako. Posebna ponudba. Super, koliko hoćeš, ajde. Fatima, speciale offerta, samo za tebe, samo za tebe. Poglej. E posebna ponudba ostane kod Božica, e vse, brez DDV, brez Mehrwegsteuer IVA, samo za tebe, ker te imam rad. Samo za tebe ti jaz dam to za, reci in pisi okroglo, 18,100. Za kdaj si se pozmenil, gdje povedno? Ob osmih. Je pa, oč mogel pa iti ure že 208. Na se boji oča, pravi tam, da nali mi še enka sovka. Za pogum? Jaz mislim, da s tim jo zdaj za dost. Daj mi še enega, da se ne bom sal preko in bom sploh poljubček dal. Veš ko, pite, pa se meni cilite. Izi dobro. Ej! Slišiš? Za koga je strah? Da ti bi mama videla, kako zgase na vasov. Izvoli. Moj Izidor. Joža. Kaj? Spusti me. Na. Jaz lahko sam stojim. No, bomo videl. Izvoli. Hop. Pusti. Ej, kam rezeš? Hej. Da ti pomagam. Na stol sem moraš sest. Čakaj, še stopi me. Pusti me, Joža. Sed se. Meni se vodi, jaz sem z Ano zmejen. Ja, pa bi prej mislil na to. Vase ti ga bo pa treba tako na žrt. Sed se ga nisem na žrt zal, en glas sem spil. Zato, da ne bi jeclo. Hej, lepo sem sed tukaj nazaj. Mark, sed prič. Joža, pa čakaj. Pa počakaj. Jaz sem čist pri sebi. Joža, jaz se grem. Kam greš? Kam bo šel tak? Ali bo pa bruho? Hej, pa ne po mašinah! Pa ne po tleh! Zapet! Dele, izvoli! Čak pa, še enkrat! Dva, ho! Še enkrat! Krasno. A ti odlegl? Joža. Kaj je? Pasalo mi je. Vrjabem. Zdravo grem, ko se mi vodi. Kaj greš? Ravno. Hej, Izidor! Kam? Joža! Kaj? So di cukero. So bonbonskasti, se papajo. Je preklet makaronar, skrugane pa jaz temule. Rabiš samo se en lep krozenik, je dzej na to, obleče zgor in popapas. Za tebe pa jaz sploh nam rabu krožnika, ker tem kar na roštil gor vrgu. Stoj! 2 za 500, v redu? V redu? Pa veš, kogaj ti preket makaron flajš smotan, presleta pašta šuta italijanska, skinuj na te... So tole pa dobro?
Pa še zato, ki je zaston. Ja, prav, gospod Smith, kam pa mislite, da bi šla? Za plec je pa menj čisto vseeno, veste. Važno menj je, da je res tako hot, vroče, da me razgreje, ja. Vi imate radi bolj hot, mislim tako. Sure, da, mora biti hot, ja. Tako povorenge, ja. Veste kaj, mami je hudo edin zaradi samota. Oh, ja. Ah, puste ga, ma. Hej, samota, mu te že zgovorila se, kej, ja. Ti pa res vseeno. Ma, če bo pa res hot pa povorenge, tako ka mora biti, bo pa na konce pasal še en tak slasten seks, kaj ne da, ja. Jaz tega več nam poslušal. Mislim, kako sem lahko naredila kaj tazga, a? Samo kaj sem ti naredila, povej mi, no kaj sem ti naredila. A misliš, da sem trapast ali kaj, a nis slišala? Samo, tu si ti malo narobe predstavljaš, viš, ni tako. Ja, samo, mogoče ti ni čist jasen. A ja? Ja. Samo, ne nas je daj nategovat. Izi, dej nehej, no, mir se, dej mu naprej poslušat, pa bomo videli. Ne, dej, mislim. Ja, počuj, da poslušaj. Tlasen seks, kaj ne da, ja. Ja, gospod Smith, vi najbolj niste mislil seks, ampak keks. Na tu, ja, ja, tak s fila, ali pa s čokolada, kaj ne da, ja, buber, ja, ja. Veste kaj, pa bom pa samo te večerjo povabila, ne? To, tuj beseda, ja. Boljš dvakrat jest, kaj tam benkrat, kaj ne da, ja. Najprej zmenovo kosilo, potem pa sama tam pa večerja, ja. Ja, kam pa mislite, da bi šla? Ma, meni je čisto vseeno, veste, to kar vi izberte, samo da bo res povorenge hrana. Uš, Anči, jaz sem mislil, da... No, kaj si mislil? Ja, kar povej, da si mislil, da jo nažiga. Mislim, kriv si pa ti. Če... Ne, pa jo, to bom se jaz nabavil, se imam štima. Obrni. Ja, res je go mehnu prekrat kumba, ko pa povore nekaj. Je bilo redno. Še pa se jedno tale seks na konce. Živo samo. Samo živjo. Samo živjo sem ti rekla. Pa samo kaj ti je, no? Lej. Samo. Lej, vse se ti lahko, lej, vem, da sem zamučila, ampak lahko se te vdolžim. Zdaj, no. Samo. Lej, povabim te na eno romantično večerjo. Tako, svečke, pa greva lahko k tebi. Anči, ti si zame ena navadna. In raž gremo tukaj, da nam rekel še kaj hužega. Samo, čak malo, kaj ti pa je, kaj si pa naredila? Hvaležnost pa taka, ja? Mislim, ne ti meni o hvaležnosti. Jaz ne rabim tvoje hvaležnosti. Mogoče je rab Smith, ampak jaz jo pa ne rabim. Ne rabim. Samo ti z mano ne boš tako govoril. Bom. Ne boš. O, izi, živjo. Viš, kaj sem razmišljala, če bi šel mogoče danes večer ti z mano na večerjo? Jaz? Ja, ti ja. Na večerjo? Ja, na večerjo. Izi. Če to ne boš. Kaj pa, ja ne? Lahko. Ok, pa ob 8 tukaj, pa pas da ne boš zamudil. Ne bom zamudil. Sti norma večer. Ej, Bog, hvala ti lepa. Končno si me čul, ko sti normalo na večerjo. Veš, ko bomo jedla? Filane paprike. Radijo, hvala ti lepa. Pa niti ti ne sikiraj samo, daj pogledaj mene, sem samo, pa kaj mi fali? Pa samo, poslušaj, ona je pač zdaj pokazala svoje pravo ksihta, ne? A veš, mislim, jaz sem v Nemčiji dosti takih frajl videla. To takole pride vsa nedolžna, ne, pokaj pa ta prva prilika pa hopla direkt na direktorja. Mislim, ja. Ali ti možda naprej živeta, ne? Pa dejte, že nam nehat se skupaj. Me se zdi, da vse maj pretiravate. Ma kaj? Pa moja pa stvar sploh ni taka, kot se vam zdi. Seveda je taka, kot se nam zdi. Še hujša je, razumeš? Kako pa misliš, da je postala odgovorna urednica Joško, no? Ma dej samo, no. Se sem jaz tudi glavn pa odgovorn,
лучни мойстър тук и на ТВ Добър дан, па се ми ни потреба с нобено, с нобеном директорем лицат. Йоже, кога да говориш? Я мислам, ще добър да не е. Това се иска, тук виж. Пакъп си сай най-лякъшен гъм. Изидор, мой му, е да ти мама видла, како сга се навасал. На, изволи. Ей, мой Изидор. Йожа. Кай? Спусти ме. На. Я знак сам стоим. На, мама видла. На, изволи. Хоп! Пусти. Ей, кам лезеш? Хей, хей. Да ти помагам. Ей, на стол съм, сест. Ей, о! Чакай, ще стопи ме. Пусти ме, Йоша. Сек се. Мене се води, аз съм с Ана смеен. Я, па би премислено на то. Това се тига бъл потребат куна жърт. Сега, нисам на жърт, само ен глас съм спил. Зато да не би ецло. Ей, напусал се тук назай. Марк, се прич. Йоша, бе, чакай. Або чакай. Аз съм чист при себе. Йоша, я се грем. Кам греш? Кам бушо так? Албо брухо? Ей, па не по машинах! Па не по тлех! Тапет! Тапет! Дале, изводи! Чак ма, ще енград. Дава, хоп! Ще енград. Красно. А ти отлегал? Йожа. Кай е? Пасано ми е. Врябен. Зава гренко се ми води. Как греш? Равно. Ей, Изидор! Кам? Йожа! Кай е? Дай шкоп! Па не жеш? Res ne vem, kaj se dogaja s tabo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Danes se pa pogovarjamo.